Zakaj pripravljate kulturni dan in komu je namenjen? Glejte, že od 99. leta pripravljamo v mesecu novembru, to je mesec, v katerem je Gustav Šilih umrl, pripravljamo, od takrat dalje pripravljamo kulturne dneve, posvečene Gustavu Šilihu. Prva leta smo ogromno učence seznanjali predvsem z likom Gustava Šiliha, z njegovim pomenom v slovenskem šolskem prostoru, z njegovimi knjigami in njegovim prispevkom k razvoju slovenskega šolstva in tudi svetovalnega dela. Zdaj smo pa potem to kot tradicijo nadaljevali, tako da vsako leto damo neko novo vsebino temu kulturnemu dnevu, obeležimo pa seveda tudi nekaj misli, nekaj iz zakladnice misli Gustava Šiliha. Pridružijo se nam predstavniki šole Gustava Šiliha iz Velenja in iz Laporja. Vsako leto pa so z nami tudi Šilihovi sodobniki, njegovi učenci, profesor Divjak, profesor Tancer iz pedagoške fakultete, njegovi sorodniki, kot sem omenila, gospa Sonja Joriga Šilih in pa seveda drugi gostje Zavoda za šolstvo iz mestne občine Maribor, iz mestne četrti sosednih šol. Kakšna je vsebina letošnjega kulturnega dne? Vsebina letošnjega kulturnega dne je knjiga. Letos naši učenci že ves dan in že nekateri ves teden govorijo o knjigi, o nastanku knjige, od ideje avtorja do uresničitve, kako je bilo to včasih in kako je danes, ko je pa z računalnikom možno oblikovanje na različne načine. Mlajši učenci pa so se predvsem posvetili knjižnim junakom in se torej pozabavali z zgodbicami in oblikovanjem knjižnih junakov iz različnih materialov. Sodelovala sta v novinarski delavnici, pa me zanima, kaj sta počela? Sma slikala, ogledali smo si, kaj počnejo, pa malo sma jaz, pa on slikala, pa učiteljica. Kaj pa je tebe najbolj pritegnilo? Najbolj mi je bilo zanimivo, da so bolj risali, da so nekaj napisali od knjige, da tudi so kaj, če so kaj za takega risali, za Primoža Trubarja. Letos mineva 500 let, odkar se je rodil pisec prve slovenske knjige. Ali veste, kdo je to? Kaj je sve, kdo je to? Važno je, da sta let in mir, da noben ne okrade nobenega bicikla.